sodobno življenje, ko je danes, ko imamo res ta internet, hitro življenje, vsa ta socialna omrežja, vse več pritiska v službah, pričakovanje v službah in izgorelost potem ljudi je, tega si ne zasluži človek. Kljub temu, da delamo in odhajamo od službe, moramo najti še vedno tisto sonce, ki bo pa nas naredilo neko pozitivno mišljenje in najdeti moramo nekaj, kar nas bo veselilo, sproščalo, neke ambicij, ki nas bo, bom rekel, osrečevalo. Narava nam daje bistvoma vse, daje nam barve, daje nam dotik, da se lahko dotaknemo, začutimo, daje nam čudovit okus. Ljudje smo povezani z naravo. Ne tega dolgo nazaj sem spoznal Julijo, čudovito dekle, slabovidno dekle in me je prosila za pomoč. Seveda sem ji tudi na pomoč preskočil. Nekak je pustila en vtis, unikaten vtis na meni in da moram nekaj narediti iz tega in odločil sem se, da bom za slepe in slabovidne mladostnike bomo naredili eno abstraktno umetniško delavnico. Sem človek barov srca in čudovitosti, ustvarjam večne sanje ljudi in sem abstraktni umetnik. Ime mi je Rajko Požar.